nikakor ni primerno, da otroka primerjamo z drugimi otroci, pa sosedovimi, pa tako naprej. Če samo pri sebi pomislimo, ne, kako bi se pa jaz počutila, če mi je partner primerjal s sosedo, pa s sodelovko, da je pa ona nekaj boljš naredila. Nikakor ne moram biti bolj uspešna, ampak sem samo bolj jezna in si mislim, ma, še to ne bom. In isto otrok, ne, običajno reagira strmo, to ga ne spodbuja k temu, da bi bil boljši, da bi bil bolj priden. Jaz bi tukaj upozorila na to, da se moramo zelo izogibati tudi primerjanju med sorojenci. To otrok, vsak od nas je edinstven, poseben in originalen in otroci so še bolj, ker se še bolj razvijajo in s tem, ko mi otroka primerjamo, lahko povzročimo to, da otrok pri sebi zatre določene ideje, čustva, misli, sposobnosti, ki jih ima, ki bi bila pa za njega recimo zelo uporabna in izjemna in hoče biti ta, kot je starejša sestra, ne, in je potem nezadovoljen sam.